ob tem se bermudski trikotnik zdi kot navaden lavor. Pravijo, da tukaj ocean vre. Pa sva, plačal si, da pristanem tu. Ampak zakaj? Avto sem prišel iskat. Švisi strelek! Ko je naloga tako nevarna, tamle je! Najboljši vohuni. Res je šlo za las. Pokličejo zmagovalno ekipo. Drž pesti, dajem vetra stvari. Strela McQueen, pozdravljen med najboljšimi. Nisem se predstavil, kot se spodobi. Zvis i strilek, obveščevalna služba. Poro, dojs, pomoč na cesti. To poletje. Pomoč rabim. Kaj? Bodo v dirki, ki bo obkrožila svet. No, no, arigato. Dobrodošli na mednarodnem terminalu. Naš spet. Doživeli več razburljivega. Poglej, to ni radarsko zavetje. Oh, olje pušča, moram šibat. Pardon, dame. Več nevarnosti. Tamle je! In več pustolovščin kot kdajkoli prej. McQueen! Dajs, stojim ti ob strani, kot si ti vedno meni. Več napadal se osbliža hitro kot blisk. Tule pa je hejt. Automobili dve. Veste, obvladam karate. Oh, to ne more biti res. Kmalu.